Implementacija bolonske reforme v Sloveniji ne dosega bolonskih ciljev. Največje težave povzroča enačenje ravni izobrazbe, kar postavlja pod vprašaj primerljivost naših diplomskih stopenj v evropskem visokošolskem prostoru. Pravni položaj študentov z univerzitetno diplomo, ki so vpisali drugo bolonsko stopnjo in so upravičeno pričakovali višjo stopnjo izobrazbe, še vedno ni rešen. Študijski programi niso celovito prenovljeni, vsebine se prekrivajo, programi so prenatrpani, obstaja različna obremenjenost s seminarskimi in drugimi obveznosti pri predmetih, vprašljivo je prilagajanje ECTS obremenitvi dejanski, zaposljivost po prvi bolonski stopni ter seveda vprašanje absolventskega staža. Po izjavah ministrice za visokošolstvo, znanost in tehnologijo v preteklem tednu študentu ne pripada dodatno leto tako imenovanega absolventskega staža po zaključnem semestru določene stopnje. Po njenih besedah tega bolonska reforma ne predvideva, vendar je potrebno poudariti, da ga pa tudi ne prepoveduje. Da imajo tudi sedanji bolonski študenti pravico upisati absolventski staž je nesporno. Omogočiti je treba dokončanje študija pod pogoji, pod katerimi so vse upisali. V nasprotnem primeru bomo pristali v situaciji, ko bo veliko bivših študentov, ki so kot srednješolci z srednješolsko izobrazbo brez statusa in brez možnosti dokončanja študija, ki pa jim daje stopnico za upis na drugo bolonsko stopnjo, ki pa je po samem enačenju postala edina relevantna izobrazba. Glede na vse probleme, ki se kaže v vpeljevanju bolonskih programov in so tudi pričakovani, je nerazumljivo, da se ministrica o problemih bolonskih študentov ne pogovarja s študenti samimi, ampak le z rektori. Težko pa je videti, kaj študenti potrebujemo, brez pogovora z nami. Na ministrstvu je tudi, da pospeši zaposljivost po prvi bolonski stopni, čemu so se zavezali tudi na evropski ravni. Mi smo že pripravili strategijo zaposlovanja mladih v družbi znanja, vlada pa je tista, ki mora narediti naslednje korake. Pričakujemo, da se bo ministrstvo resno zauzelo za reševanje problemov študentov prve in vseh naslednjih bolonskih generacij. Zato je nujno, da se ministrstvo začne pogovarjati z nami o tej temi. Sedanje zaplete in probleme je v veliki večini povzročilo ravno zakonodaje s hitro, necelovito in neusklajeno spremembo zakonodaje v letu 2006, ko je upeljal enačene stare in nove izobrazbe in tako devalviral bolonske stopnje. Pomembno pa je, da se spremembe visokošolskega sistema ne sprejemajo pavšalno in parcialno iz danes na jutri oziroma pol leta pred volitvami. Spremembe na tako pomembnem področju se pač ne sprejemajo samo takrat, ko se nekomu zazdi, ampak je potrebno razdelati celoten sistem, kako bodo reforme potekale.